Potremmo questo primo su questo vediamo prego. Mosse e le popongi. Niste pa edini bili na tej njivi, ne, Baje? Ne, nismo bili edini, pred nami so bili še divji prašiči, s katerimi imamo tudi na Krasu zdaj velike težave. Jaz upam, da bo kakšen kje ukrijeno, ker prašiči so bili na svojem teritoriju in mi bomo zelo zadovoljni, če bomo tudi tam ostali, da bomo mi imeli mir. In čim več krompir. Tako, da bomo imeli tudi mi čim več krompirja, ker na Krasu še kar ni suša, tudi še prašiči pa je, pa je po koncu. Gospodar in gospodinja, oče in mati, sta imela še eno pomembno nalogo. Zdaj je veliko s konci, moramo napraviti merendo, postrezo malo klobase, zdaj še vinoke, nadružek, prekla en sredo kruha, nareži tudi en par kurcov kruha, malo jaj, tako vzim, da se nekaj pojej. Pri merendi so se vsi zbrali, posedli, poklepetali, se spočili in se poveselili, še posebej, če je bila dobra letina. Sledilo je še brananje njive. Povrat je bilo potrebno še kak krompir, ki je ostal ali kasneje pokukal ga. Zima je bila namreč dolga in revščina velika, a ljudje so si radi pomagali in le tako so preživeli do današnjega dne, ter ohranili spomin na nekdanje čase.